Pomlad cvetoča, pomlad uroča. Pomlad je letni čas, ki nas ponavadi spravi v dobro voljo, saj iz oblakov pokukajo prvi sončni žarki. Ker se je letos zima malček poigrala z nami, smo sonce še kako nestrpno pričakovali. Imate vi radi pomlad? Ja, jaz osebno imam, mislim, da ostali fanti tudi. Zakaj pa? Zato, ker vse cveti. Ljubezen cveti. Punce cvetijo, ne? Tako je. Pa veselice se pričnejo, še doda mladi korenjak Jaka. No, ena od punc, ki prav tako cveti, Lara iz ansambla Šepet, pa ima spomladi še dodatni razlog za veselje. Ker imam tudi aprila rojsten dan, tak da smo vsi v pričakovanju. Jej, eno leto smo starejši. Že vnaprej Lari želimo vse lepo in še več čudovitih skladb in uspehov na vseh področjih. Pevec Miran Rudan začne v toplejših mesecih nabirati kondicijo za naoder, ki jo bo še kako potreboval. Razprodane smo do konca leta. Pomlad ima veliko raje kot zimo. Upa, da bo spet nastalo nekaj novih pesmi. Naprimer, vse bo začelo cveteti, vse bo začelo zeleniti in vsekakor ena taka, že spet mogoče tukaj ustvarjalna doba pri meni samemu, naprimer, bih s tem pomladjo dalje. Velikokrat pa pomlad prinese tudi kakšno negativno stvar. Ena izmed takšnih je pomladna utrujenost, ki jo zgodaj spomladi občuti veliko ljudi. Predvsem tisti, ki so že tako ali tako občutljivi na vremenske spremembe. Bolj pogosta pa je pri ženskah. Mogoče te daje kakšna pomladna utrujenost? Ja, malce pa že, no. Nisem več 20 stara, ne, kot včasih rečemo. In se to že malo pozna, ampak sej potem narava svoje naredi, grem rada na svoj vrt, ga malo obdelujem in kakšno si na citre zaigram, pa je ne. Moji starši pravijo, da sem utrujena celo življenje, ker zelo rada spim. A tudi fantje kdaj občutijo utrujenost? Celo leto. A celo leto pomladna utrujenost? Ne vem, če je to zdaj, ko je globalno segrevanje to, ampak celo leto sem zmatran kot pes. Ne vem, če lahko to poveš, ne, ampak. Povedal si že, tako da? Jaz sem skozi malo utrujen. Našega radica Tonija v tem letnem času muči še alergija na cvetni prah. In še ena prav posebna težavica. Glede na to, pa da sem znan med radici kot tisti radijski vampir, se zdaj zame začenja sezona skrivanja in bom počakal do prvih jesenskih neviht. Ok, dobro, da vemo. Glasbeniki in veseljaki nas vedno nasmejijo. In prav je tako. Pomlad mnogim daje dodatno energijo za naprej, pomladne utrujenosti sploh ne občutijo. Ne, jaz imam mnogo kužka. In ne smem biti utrujen, ker je to tako novo, ko je ko otrok, res. To je noro. Po moje še hujše. Je še hujše. Kje pa utrujenost? Ne, jaz se zdaj polnim baterije za poletje, ko imamo polno veselic po roke in tako naprej. Cvetim v tem času, tako da me tale sonce in ta energija obdajata in sem še bolj dobre volje, tako da nič ni nekaj spomladanske utrujenosti. Če pa je kdo utrujen, imajo strokovnjaki nekaj hitrih nasvetov. Veliko vitamina C, gibanja, osvežilnega spanca, veliko vode, kakšna savna in vitamini. In še nekaj, kar smo dodali sami, veliko dobre glasbe in vsaj 2 uri našega veselega televizijskega programa na dan.